Čau, sem profesionalni kolesar Grega Bole. Predstavil vam bom izdelek od ISN-a Recovery XCell. Letos februarja sem ga začel testirati za hitrejšo regeneracijo oziroma za po treningu zložijem ga takoj. Zelo dobro pomaga pri regeneraciji, pri vzdržljivosti v športih, predvsem pri daljših od 2 ure. Tako da ga vsakič po treningu v bistvu daljšem od 2 ure uporabljam in mislim, da naslednji dan se počutim veliko bolj spočitega. Izdelek se pripravi zelo enostavno. Po treningu oziroma takoj po treningu dodamo v shaker 2 do 3 merice, odvisno tudi koliko smo ta dan naredili treninga. Če smo ga manj 2 merice, če smo ga več 3 merice. Potem pa ga takoj po treningu zaužijemo. Je zelo osveživljenega okusa. Izdelek bi predvsem priporočal vsem aktivnim športnikom in tudi rekreativcem, ki se predvsem ukvarjajo s teki, kolesarjenjem oziroma z zadržljivostni športi, ki so pač več kot 1 uro ali 1 uro pa pol na dan aktivni, kajti je tudi hrana za mišice, po vsaki aktivnosti, tako da bi predvsem takim športikom prišel oziroma tudi rekreativcem v pomoč in oziroma pri ohranjanju, da bi pač naslednji dan bili veliko bolj sveži, kot pa če ne bi uporabljali nič.